Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Marka Aurelija, meditacije. Res je, nihče ne more preprečiti namenov tvojega uma, saj jih ogen, jeklo, tiranija, obrekovanje ali karkoli drugega ne morejo dotakniti. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Naš um je nepremagljiva trdnjava. Ne glede na zunanje okoliščine, ne glede na izzive ali ovire, ki jih življenje postavlja pred nas, naše misli ostanejo nedotaknjene. Recimo, da ste na delovnem mestu deležni kritike, ki se vam zdi nepoštena. Morda so vam sodelavci nanizali neprijazne besede ali vas je nadrejeni obtožil nečesa, kar niste storili. Ali je vaš um zaradi tega poražen? Ne. Vaš um ostaja trden in nedotaknjen, razen če mu to dovolite. Ali se lahko vaše misli dotaknejo neprijazni komentarji na družbenih omrežjih? Morda ste delili svoje mnenje ali idejo in jo je nekdo zavrnil ali kritiziral. Toda vaš um ostaja močan. To so le besede, zapisane na zaslonu, in niso nič več kot to. Vaš um lahko ostane miren in osredotočen. In kaj pa, ko se soočite z večjimi izzivi, kot je bolezen ali izguba ljubljene osebe? Ali vam lahko to omeji misli? Ne. Vaš um ostaja nepremagljiv. Seveda, bolečina je realna in je del življenja, toda tudi v teh trenutkih vaš um ostaja svoboden in nedotaknjen. To je sporočilo, ki ga Aurelij posreduje. Ne glede na to, kako močan je ogen, kako ostro je jeklo, kako neusmiljena je tiranija, kako boleče so obrekovanja, nobena od teh stvari ne more vplivati na namene našega uma. Vaša notranja moč, vaša sposobnost mišljenja, vaša odločnost ostanejo nespremenjeni. Nikoli ne pozabite na to resnico. Nikoli ne dovolite, da bi vas zunanje okoliščine odvrnile od tega, kar je resnično pomembno, vaše misli, vaša prepričanja, vaša volja. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.